droge ali vse substance, ki pomagajo rešiti en problem, ki so možganska bližnica. Naprimer, ampetamini, da dokončaš delo, cigarete, da si pomiril na šihtu, alkohol, da prenašaš karkoli v familiji, ne vem, ko imaš božično večerjo, lahko da reši trenutni problem. Samo, ko to formulira habit, na dolgi rok nimaš več pravilne razsodnosti svojih, nisi več kritičen, pravilno kritičen v svojih lastnih mislih. To, kar jaz zdaj govorim, prihaja od nek, če citiram Navala, od znotraj. Jaz ne vem, s kje to prihaja. To samo prihaja. In to moraš kritično oceniti, a to zdaj govoriš iz lastnega interesa po denarju, vem, to, kaj bi rad žensko dobil, karkoli, a ne, da imaš druge namene, ki ti mogoče niso takoj vidni, ko govoriš, tisti trenutek, ko govoriš. In če si na substancah, kjerihkoli, lahko je to preveč hrane, karkoli ti spreminja stanje, lahko da tih subtle signalov ne boš dojel. In posledica teh dolgoročno je lahko večja, kakor pa če tiste naloge, s katero si rešil substanco, pač ne bi rešil. Ne vem, bi bil pač živče na večeri, bi pa pač dojel, da ti te ljudje ne sedejo. In na dolgi rok imel boljše prijatelje. Ne vem, glih čist točno.